usarla a scomparire. Ma plastica, la prima l'avrei compresa la rata. Vieni qua. Questo è il tuo braccio, ma non ti sento in questo momento. Ma io, non mi ma se tu non lo sai, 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 tu и с петон поздравом. Добърдан, добърдан, бръзка се. Я. Рето му дона, хопа то по мен. Не вем, сай ти по мен. Какво е по ваше здраве ти? Болезен е зло, не? Болезен. Я съм болезен, аз се бил не е болезен. Не е. Са се по бил нарбия, когато се съседи на антиздарие. Там се започва да кажа. Първо. А. Видите как сме сте? Тайно, бе. Вие говорите от болезни, а пък признат може по нечеса, то се ствари, катери се нарди. И така е народно. А, видите, тук са по други ствари. Не, това са по... Мислим, че го ще ни бъдем народно, не бъдем, но... Тук ти бъдем по пасе мега дебата. Мислам... Не пусто ме икано. Мислам, куда си мислим... Не, право ти има че... Право ваше ствете да имаше телефон. Ай, не пусто ме икано, адия. Да, бъдем повезе тук. No, takole je Župančičeva, se pravi Kolenčeva, od Ane Kolenca, to kar je odvetnik Miroslav Berger, sosed moj, scenarija, s katerim je prišel, da bi me sprovociral v kakšen konflikt, naš, v kakšno nespodobno stvar ali kaj tacga. Se pravi, takole se je ta zadeva končala. Septembra 27. 2022. Je pa to bila provokacija. Naj ne pride do napake, da bi kdo pomislil, da to ni bila provokacija, ker tukaj je pa posnetek celoten, oziroma iz celotnega posnetka, kako se je ta pogovor sploh začel. Ne? Župančič, se pravi, je ta pogovor začel že takrat, ko sem jaz ga tam pozdravil, me je že v bistvu napadl z nekimi stvarmi, da ga jaz, da mu ne odzdravljam, da ga ne pozdravljam in tako naprej take zadeve pravzaprav je imel. Ne? Potem je noter vnesel, oziroma so vnesel ta Bergerjev, Miroslav Bergerjev scenarijo, se pravi scenarijo tudi od na koncu vasi, oziroma ja, proti koncu vasi človeka, ki je prišel pregledati moj avto in ki je tudi imel podobno vsaj situacijo zdravstveno kot Župančič iz vidika, iz kriminalnega vidika. Ne? Se pravi, da je tu že neke stvari imel, za katere potem je začel trditi, da so se mu pojavili nedavno. Ne? Medtem, ko Župančič je pa spoh tu imel že tam leta 2016, se mu je prvič začel bluziti, se pravi, govoriti o te luknjeve noge in tako naprej. Ne? Se pravi, zdaj vam bom predvajal začetek, ko se je ta pogovor sploh začel. In ni se čist popolnoma, nič se ni spremenilo. Kukor si lahko prijazen, kukor koli hočeš, okoli se te stvari... Bergerjevi zadevi, se pravi, odvetnika Bergerjeva, Bergerja, njegove žene, odvetnice, oba dva upokojena zdaj, opleteno kriminal proti meni, pa od 95. leta, ni dalo iz ogenj. Se pravi, samo da vas opomnim, kako se je ta posnetek sploh začel. Dobar dan.
to je. To je pajz, ne? I dolgi šafana. Pa jeste, v bistvu nimam kaj za pritoževati. Takrat, ko sem se, to vas kaj dost ni zanimalo, če smo pravici povedane. Ja. Časi se menjajo. Za vse. Enkrat je poletje, enkrat je jesen. Ja, ja. Da je tako. Zato da prav navajni smo že vsako leto. Ampak samo tako leto, kot je leto, što je tam nekaj razlika od prejšnjih. V kakšnem smislu? Ne, tako, kot je, ne, kot je bilo. V času smo meni se spomnim, ko sem bil v službo, takrat ne bilo avtomobilov, ljudi to, pa tam te kakšne, ne. Aha. Smo imeli peški, a so potikali, ne. Ja. Pa se zvodil, ko je bil sneg, gremelo za kolenta, šlo soče, pa smo smrli, da smo po vrhu bili v službe. Zvodil vršim, pa te v muzej, pa tako, ne. In zdaj pa nam spred to zim pomenilo, ne? Ja, se je bilo zajebano, tako da ne. Ja, to je bilo svega. In pijem, tako le je bilo, ne? Ja. To mi je vzak, da se je bilo počistil. No, tako, naj zadeva, kakor ste slišali, to je bil začetek, kako se je ta pogovor začel, ne zmede nekoga, da to vendar ni bilo tako, da temu ni bilo tako, da je bilo kako drugače, da je bil kakšen drugačen namen in tako. Ne, ni bil drugačen namen. Šlo je za provokacijo, šlo je za to, da je Župančič med mučenjem, izvajanjem mučenja pod postopkom MK Ultra, se pravi drugeranjem, se je izživljal nad mano. Tudi opomnil me je med postopkom oziroma med pred ponovitvijo postopka, kateremu, se pravi pogovora, kateremu se zdaj le sledil, opominjal na zla, katera mi je storil, se pravi na mučenje, katera mi je, se pravi na psihološke in fizične bolečine, katere mi je povzročil med izvajanjem mučenja, med postopkom. Ta človek, sicer 91 let star, je bil udeležen, se je izživljal nad mano že od leta 95. Star, ja, ampak je imel popolnoma drugačne namene pri celi zadevi. Tukaj so imeli celo namen, kaj, klical me je za umo bolnega med tem, med naravnost, med tem postopkom. Potem mi je začel govoriti, je rekel, verjetno, da bom še celo dosegel, da boš fizično ali karkoli nekaj tacga. In sem rekel, tega pa res, zakaj bi pa to naredil, sem ga vprašal med postopkom MK Ultra, ker mene pač že nisi kar takole pripravil, da bi kar neki začel nekakšen konflikt, za katerega popolnoma jasno je, da potem imaš problem za policijo, za organi, pregone in tako naprej, ki sicer hrepenijo, ne, njegov svak, se pravi Dane Kolenc, naj zahteva od mene dobesedno, da v njemu vidim šefa policije Janeza Ogulina. Ker sta tu menda najboljša dva prijatelja. Ne? Označil za umobolnega, povedal, kaj mi je dobesedno delal med tem postopkom MK Ultra, kako se je nad mano izživljal. In je rekel, verjetno, da boš še fizično probal z mano obračunati in tako naprej. Ne? Tako da, imeli so zelo visoke cilje, te cilje so pa zelo, zelo nizko dosegli. Dosegli so tisto, kar je Župančič rekel, ko se je poslovil od mene, zdaj pa nes na internet, ker tako so hoteli, no tako je dejansko. To je bilo zelo, zelo režiserano in pripravljeno za ene take težke stvari, da bi celo dosegli. Nekakšno dejanje iz obupa. Posneto še enkrat bom povedal, to je samo del tega posnetka, sicer za celoten posnetek si pa poglejte
celoten posnetek, to je vse na tej strani, katerega link bom dal spodaj. Se pravi, da tega posnetka je prišlo septembra 27. 2022. Po pogovoru sem odšel z mamo v hosto, Šentjoško hosto, kamor sem zahajal med postopkom MK Ultra, občasno, zelo občasno, tudi z psihiatrom Petrom Kapšom in njegovo ženo. In to naj bi bila nekakšna terapija med tem postopkom MK Ultra, ki v bistvu je to manipulacija, s katero je Kapš, psihiatr Peter Kapš mislil, da se me bo nekako, ne bom rekel prikupil, ampak da bom do take mere bil mentalno zmeden, da bom vse te stvari videl kot nekakšna dejanja bolj prijateljska, raje kot sovražnost. Se pravi, sem pa srečal njegovo ženo ali pa kogar je pač uporabil, če je koga drugega uporabil, na Belokranjski cesti 5, Interšpar, Tedi, Kik, Diskont, v Žabji vasi, kar naj bi me seveda še enkrat bom rekel opomnilo, kako smo se dobro razumeli, da smo celo po gobe skupaj hodili in tako naprej. Ja, z mamo so šla po gobe po tem pogovoru. Se pravi, če ste sledili tisto, kar sem napisal na spletni strani, katere link bom dal od spodaj, po ta posnetek postane popolnoma jasno tisto, kar sem tudi napisal. To je svinjarija, za katero so nekateri mislili celo, bojo dal možnost tistim, ki so naredili proti meni največ zla. Ja, nažalost, taki sosedje, takši vaščani. In na moje veselje. Te ljudi ne vidim niti kot svoje sosede, niti kot svoje vaščane, pa še manj kot državljane Slovenije oziroma del tega naroda, za karkoli pač ta narod. O ja, gospod Župančič, 92 let stari MK Ultra veteran, ni pozabil povedati, če ima kdo še kakšne pomisleke, če je bilo to organizirano, no, ni pozabil moment, da zdaj naj grem pa domov, pa povem vsem, se pravi, dati na internet to zadevo. Če ima kdo, kakršnekoli pomisleke, to bo služilo kot ultimatni dokaz za kriminal proti meni od strani mojih sosedov, vaščanov in tako naprej. Aj, lepo se imejte, adijo. Ja, pa nek povezaj to. No, upam, da ste slišali, gospoda. Upam, da ste ga slišali. Aj, lepo se imejte, adijo. Ja, pa nek povezaj to.